Prvo berilo iz prve Mojzesove knjige. Tiste dni je Abramu v videnju prišla Gospodova beseda rekoč: Ne boj se, Abram, jaz sem tvoj ščit, tvoje plačilo bo zelo veliko. Abram pa je rekel: Gospod Bog, kaj mi boš vendar dal, ko pa ostajam brez otrok in bo dedič moje hiše Damaščan Eliezer? In Abram je rekel: Glej, nisi mi naklonil potomstva, zato glej, bo moj dedič hlapec moje hiše. A glej, prišla mu je Gospodova beseda rekoč: Ne bo ta dedoval za teboj, temveč tisti, ki bo prišel iz tebe, bo tvoj dedič. Popeljal ga je na plano in mu rekel: Poglej proti nebu in preštej zvezde, če jih moraš prešteti. Potem mu je rekel: Tako bo s tvojim potomstvom. Veroval je Gospodu in tam mu je to štel pravičnost. Gospod je obiskal Saro, kakor je rekel, in Gospod je storil Sari, kakor je napovedal. Sara je spočela in rodila Abrahamu sina v njegovi starosti ob času, ki mu ga je Bog napovedal. Abraham je svojemu sinu, ki mu ga je rodila Sara, dal ime Izak. To je Božja beseda. Bogu hvala. Odpev: Gospod se spominja svoje zaveze. Zahvaljujte se Gospodu, v njegovo ime kličite, oznanjajte med ljudstvi njegova dela. Pojte mu in igrajte, premišljujte o vseh njegovih čudovitih delih. Gospod se spominja svoje zaveze. Ponašajte se z njegovim svetim imenom, naj se veseli srce tistih, ki iščejo Gospoda. Iščite Gospoda in njegovo mogočnost, vedno iščite njegovo obličje. Gospod se spominja svoje zaveze. Zarod njegovega služabnika Abrahama, Jakobovi sinovi, njegovi izvoljenci, spominjajte se čudovitih del, ki jih je storil, njegovih znamen in sodb njegovih ustnic. Gospod se spominja svoje zaveze. Na veke se spominja svoje zaveze, besede, ki jo je zapovedal 1000 rodovom, zaveze, ki jo je sklenil z Abrahamom, prisege, ki jo je dal Izaku. Gospod se spominja svoje zaveze. Drugo berilo je iz pisma Hebrejcem. Bratje in sestre, ker je Abraham veroval, je v Boga vklic, naj odide v deželo, ki naj bi jo dobil delež. Odšel je, ne da bi vedel, kam gre. Ker je Sara, ki je bila neplodna, verovala, je dobila moč, da je kljub starosti spočela, saj je bila prepričana v zvestobo tistega, ki je dal obljubo. Zato se je tudi rodila enemu, in to omrtvelemu, tolikšna množica potomcev, kolikor je zvezd na nebu, in kakor je brez števila peska na morskem obrežju. Ker je preizkušani Abraham veroval, je v dar prinesel Izaka. Edino rojenega sina je bil voljan darovati on, ki je prejel obljube in mu je bilo rečeno: po Izaku se ti bo imenovalo potomstvo. Mislil si je, da more Bog tudi od mrtvih obujati. Zato ga je, rečeno v prispodobi, dobil nazaj od mrtvih. To je Božja beseda. Bogu hvala.
Aleluja. Velikokrat in na veliko načinov je Bog nekoč govoril očetom po prerokih, v teh dneh poslednjega časa pa nam je spregovoril po Sinu. Aleluja. Iz svetega evangelija po Luku. Ko so se dopolnili dnevi Marijinega očiščevanja po Mojzesovi postavi, so Jezusa prinesli v Jeruzalem, da bi ga postavili pred Gospoda, kakor je zapisano v Gospodovi postavi. Vsak moški prvorojenec naj bo posvečen Gospodu, in da bi žrtvovali 2 grlici ali 2 golobčka, kakor je rečeno v Gospodovi postavi. Bil pa je v Jeruzalemu mož, ki mu je bilo ime Simeon. Bil je pravičen in bogaboječ. Pričakoval je Izraelovo tolažbo in Sveti Duh je bil nad njim. In Sveti Duh mu je razodel, da ne bo videl smrti, dokler ne bo videl Gospodovega maziljenca. V duhu je prišel v tempelj. In ko so starši prinesli dete Jezusa, da bi zanj opravili vse po običaju postave, ga je tudi Simeon vzel v naročje, slavil Boga in rekel: Zdaj odpuščaš, Gospodar, svojega služabnika v miru, kakor si obljubil svojo besedo, kajti moje oči so videle odrešenika, ki si ga poslal vsem ljudstvom, luč v razodetje vsem narodom in v slavo Izraela, tvojega ljudstva. Njegova oče in mati sta se čudila temu, kar se je govorilo o njem. Simeon jih je blagoslovil in rekel Mariji njegovi materi: Glej, ta je postavljen v padec in vstajenje mnogih v Izraelu in v znamenje, kateremu bodo nasprotovali. In tvojo dušo bo presunil meč, da se razodenejo misli mnogih src. Tam je bila tudi prerokinja Ana, Fanuelova hči iz Aserjevega rodu. Bila je že zelo v letih. Po svojem devištvu je 7 let preživela z možem, nato pa je kot vdova dočakala 84 let. Templja ni zapuščala, ampak je noč in dan s postom in molitvami služila Bogu. Prav tisto uro je prišla v tempelj počastit Boga in pripovedovala je o otroku vsem, ki so pričakovali odrešenje Jeruzalema. Ko so izpolnili vse po Gospodovi postavi, so se vrnili v Galilejo, v svoje mesto Nazaret. Otrok pa je rastel in se krepil. Bil je vedno bolj poln modrosti in Božja milost je bila z njim. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus.